Lepo pozdravljeni, znova dobrodošli v moji družbi, znova dobrodošli v oddaji Začnimo teden z Lili Sorom. Pa je tukaj december, pa je tukaj konec leta. Kako ste kaj? Res me zanima. Ne vem, če poznam osebo, ki bi rekla, da letošnje leto je bilo pa res izvrstno. Jaz moram reči, da imam zelo težko leto za seboj. Upam, da bo drugo leto boljše, čeprav gremo v naporno leto. Mogoče smo se pa že vsega hudega navadili, jaz ne vem. Upajmo. Torej, kako ste? December bo predvsem čas refleksije. Naj bo predvsem čas pogleda samih v sebe. Kaj je tisto, kar nas osrečuje, kar ne, česa si res več ne bomo pustili? Kaj je tisto, kar morda sami sebi ne priznamo? Kaj je tisto, česar bi si pa mi zaželeli? Da bi nam božiček, da bi nam dedek vraz, da bi nam nek čudež prinesel. Kaj je tisto, po čemer najbolj hrepenimo? So to sploh res še materialne dobrine? Ali po drugi strani si želimo malo več miru, malo več življenjske energije, sreče, izpolnjenosti. Kaj je tisto, česar si res želimo, kaj je tisto, kar bi vi pisali božičku v posebnem pisemčku, tako kot smo pisali, kot smo bili otroci. Preden pa pozabim. Vodnik letos ni v tiskani obliki. Velikokrat se je zgodilo, da ali je bila pošta tista, ki je bila preobremenjena, pa so se stvari zavlekle, tudi samo vezavo so bili kar malo problemi lansko leto, tako da letos je samo v PDF obliki. 70 strani praktično je dolg, 69. Če ga rabite za darilo, mi nujno pošljite posebej mail in napišite v zadevo darilo in do kdaj ga potrebujete. Vsi naročeni vodniki do, jaz mislim, 15.11. so zdaj bili poslani, vmes je bilo kar neki koloboci spet, jaz res ne vem, katerim bogovom spletnega sveta sem se zamerila. Mogoče bi mogla kakšno daritev dati. Kaj se daruje bogovom spletnega? Kakšen USB ključek, kabel, IT-ovci, dajte mi ideje, kaj se da na oltar bogovom spletnega sveta, ker je vedno kaj narobe. Je pa res tudi, da sem jaz počasna. Jaz sem imela septembra nesrečo, obe roki sem imela poškodovani, desno roko imam zelo, zelo občutljivo, karpalen kanal imam čisto zategnen, kar pomeni, da jaz tako rada po domače govorim, velikokrat zjutraj ne morem zob umiti z desno roko, tako da sem počasna. Se zgodi tudi, da potem ne zmorem vseh e-mailov dobiti in odgovoriti, tako da če slišite, da sem neodzivna, je res. Zelo težko leto imam za sabo, zelo zahtevne izzive sem si očitno kot duša zadala, tako da ne misli, da jaz nekje sedim z nogami na mizi, pijem vročo čokolado in se imam fajn, ker se nimam. Edino, kar bom res prosila, je to, da mi verjamete, da se res pri maksimalno najboljših močeh trudim. Ne uspe mi vedno, tako da se opravičujem, če ste mi kdaj kaj pisali, pa niste dobili odgovora. Možnost je, da sem bila ali jaz preobremenjena, ali pa dejansko, da v vseh teh upgradih, downgradih, ne vem kakih vseh gradih in preobrazbah moje spletne strani in pluginov in vsega boga je tudi kakšen e-mail kam odjadral. Tako da ob koncu leta se opravičujem za te stvari za nazaj, obljubim, da se bom potrudila biti čim bolj odzivna in čim bolj pri sebi, sam magično tabletko še najdem, ali kako. Če pa kakšen IT-ovec, ko ima ful časa, volje, kakšnega programerja, bom pa zelo vesela tudi kakšne pomoči. Tako da to bom jaz pisala božičko, recimo, da bi ultra delujočo spletno stran. Bom pa rekla tudi nekaj, jaz nimam avtomatizacij. Nimam tega, da vi meni naročite, pa potem kar nek program to na pol zračuna, pa prštima, pa bi mi bilo sigurno lažje. S tako poškodovano roko, absolutno, ampak a veste, meni je lepo, ko vidim, da vsako leto določena oseba naroči vodnik, pa mogoče pa včasih se ta oseba k meni naroči na svetovanje, rečem, joj, po imenu vas poznam. Tako da moram reči, tega osebnega stika, čeprav recimo, če naročite knjižico in vam je potem jaz pisno analizo pošljem, ga ni, pa vse ne bi izgubila. Tako da jaz vse stvari delam na roke, vse stvari računam na roke, mogoče se da tudi potem to zavleče, ampak moram reči, da meni je ta čim bolj pristni stik res pomemben. Se pravi, verjamem, da če na internetu naročite neke numerološke, astrološke, takšne in drugačne izračune, ki so vnešeni podatki in jih potem program bolj kot ne naredi, z umetno inteligenco bo to sigurno zdaj še bolj prisotno, ne? Pri meni se vam to ne bo zgodilo. Tako da ja, evo, jaz sem božičko povedala. Kaj boste božičko povedali vi? Se pravi, september bo definitivno... September? Aha, dobro mi gre. December bo definitivno čas, ker pustimo ta blooper, pogleda v sebe. Pogleda, ko naredimo sami pri sebi eno orang inventuro. Kaj je tisto, kar bi lahko naredili drugače? Nisem rekla boljše. A veste,
ta rek po vojni so vsi generali, kar drži. Mi s to situacijo tukaj in zdaj operiramo. Ne? Če mi tukaj in zdaj vemo, kako se je nekaj izteklo, smo seveda lahko ful pametni za nazaj, kaj bi bilo treba narediti. Ampak takrat nekje na startu, ko še vse okoliščine nismo poznali, ko vseh akterjev, se pravi vseh oseb, ki so bili vpleteni v to situacijo, v neki izziv, v neko priložnost, mogoče nismo v tej luči poznali. Ne? Saj veste, včasih nas ljudje, ki jih poznamo 30 let, ultra presenetijo. Nekateri ljudi smo komaj spoznali, sploh še niti nismo imeli časa jih resnično analizirati, pa ne da bi zdaj mogli ljudi tam čekirati, pa računati, ocenjevati, ampak absolutno neka novejša poznanstva, novejša sodelovanja zahtevajo svoj čas. In ne nazadnje ljudje se spreminjamo. Se pravi, ne bom rekla, kaj bi lahko naredili bolje, kaj bi lahko naredili drugače, katere rdeče zastave bi lahko preopazili, kateri opozorilni znaki bi se lahko prej pojavili, kdaj bi mogoče lahko tudi prej odreagirali, drugače odreagirali. Velikokrat menimo, sej bom, tega sem kriva tudi jaz, sej bom, roko sem jo operirali, ne morem je premakniti, no, sej bom, se pravi, kdaj mogoče pa res je prav, da od sebe ne zahtevamo 1000%, bom rekla, storilnosti. In ker govorimo o mesecu pod vplivom števila 2 in ker je tukaj še število 12, definitivno govorimo o energiji, ki nas spodbuja, da spregovorimo. Jaz načeloma v mesečnikih, v napovedi, če greste na mojo spletno stran, ogromno prispevkov imate, delavnic, izračunov numerologije, napovedi od leta 2006, po moje celo, nekje v arhivu. Ne delim sebe, ne delim, bila sem tam, počela sem to, naredila sem ono, zgodil se mi je levo, zgodil se mi je desno, pa moram reči, da te lekcije se zdaj tudi jaz počasi učim, da malo več od sebe delim, razen tega, da sem ful povezana z Indijanci in da pač se mi res zdi, da za mati zemljico bi bilo prav, da naredimo vsi malo več. Ker če bo šlo pa takole naprej, zdaj le, ko gledam tale kop, jaz mislim, da sploh ni problema, da imamo umetno inteligenco, ker bo na koncu čez 200-300 let res, kot v filmih, samo še roboti bojo okrog hodili, ker mi več ne bomo mogli preživeti. Koliko sem pozitivna danes, da ste porajtali. Ok, pustimo zdaj to. Se pravi, dvogovor s samimi seboj. Kaj je tisto, kar vam je v redu, kaj je tisto, kar vam ni v redu, kaj je tisto, kar je nekako zaključilo svoj cikel v vašem življenju, predvsem pa vaš notranji dvogovor. Kaj so besede, ki jih mi izrekamo samim sebi? Kaj je odnos, ki ga mi gojimo? Kakšen sploh je pravzaprav odnos, ki ga gojimo sami do sebe? In to, kar je nekako rdeča nit letošnjega leta in december kot mesec praznovanj, kot mesec slavljenja in pričakovanja novega leta, vas bom vprašala, kdaj ste nazadnje slavili sebe? Kdaj ste nazadnje praznovali svoje dosežke, kdaj ste bili nazadnje sami na sebe ponosni, kdaj ste sami sebe nazadnje pohvalili, kako pravzaprav začnete svoj dan in vse te stvari, ki se mi zdi, da jih kar vedno znova trobezljam, ampak se mi zdijo zelo pomembne. Decembra zaključujemo leto, kateremu je vladal ego. Se pravi, kaj so še tisti zadnji rukerji, v kar bi nas ego prepričal, da mi potrebujemo? Kaj so še tisti zadnji utrinki občutkov, da brez tega, te osebe, te navade, te hrane, mi res ne moremo? Kaj je tisto, kar nam pravzaprav ego govori in našo lastno moč s tem krati? Kaj je tisto, kar nas totalno spravi v živce? Kaj je tisto, kar nas spravi na pritiska 160, pa še malo. Kaj je tisto, kar pravzaprav vam požene kri po žilah? In jaz upam, da so odgovori pozitivni, ne samo negativni, da se spomnimo tudi na kakšne lepe stvari, na lepe dogodke, na lepa doživetja, na lepe trenutke, ki so nam nekako pohitrili bitje srca, ne samo to, da nas je nekdo na cesti silil in nam totalno se živce požaril. In naj bo potem vse to, kar bodo ti odgovori, popotnica za naprej. Naslednje leto, ok, bo naporno, to lajnamo že. To smo zdaj začeli že skoraj da afirmirati. Ampak, jaz verjamem, da vsi mi bomo čez vse te izzive, takšne in drugačne, ki se ponavljajo ali pa so novi, nekako prišli skozi, da bomo pokukali z glavo ven iz vsega tega, kar mogoče se v tem trenutku zdi neobvladljivo, da bomo sebe prepoznavali na drugačen način, sebe postavili na drugačen način, sebe imeli za dragocene na drugačen način in pravzaprav to bo darilo letošnjega decembra.
kakor boste vi postavili mejo, tako pa bo. Se pravi, kakor si boš postlal, tako boš spal. Komu pustite, da prehaja vašo mejo in zakaj in kako. Se pravi, vse te stvari, ki smo jih predelovali 2022, pa potem 2023, pa celo letošnje leto, imajo namen. Naslednje leto bo dokaj konfuzno. Naslednje leto, prav nasmejala sem se. Jaz sem za lansko leto rekla, da Slovenija gre v leto 3, kar pomeni, da, na političnem prizorišču se nam bo velikokrat zdelo, kot da smo priča vrtcu. In zadnjič je bil Metropolitan. Ne bom se zdaj čisto spomnila točno kje, ampak naslovnica je bila slovenski politični vrh, kot v vrtcu. In sem se tako od srca nasmejala, sem rekla, no evo, tudi politikom se zgodi, tudi funkcionarjem, ki so na položajih, kjer naj ne bi bilo takšnega in drugačnega komuniciranja in tako naprej, kjer naj bi bil nek profesionalni kodeks, tudi tam se zgodi, da pademo v vrtec. In to se nam vsem lahko kdaj zgodi, vsi smo samo človek. Se pravi, vse te stvari, ves ta džumbus, ves ta kaos, bo naslednje leto mogoče celo malo bolj konfuzen v smislu, da iščemo sebe. Kajti kako mi pravzaprav vidimo, ali so naša načela res takšna, kot so. Tako da sedimo doma, gledamo Esmeraldo, spremljamo fuzbal, gremo na fitness, pol gremo še malo na aerobiko, preberemo kakšno knjigo in se nam zdi, koliko smo naredili na sebi. Ne. Kdo mi smo, kaj mi smo, kako delujemo, kje so naše meje, kako se odzivamo, kaj resnično je v naši globini, se pokaže takrat, ko smo v silno stresni situaciji. Takrat pač pademo na naše, s tem rečem, tovarniške nastavitve in odzivamo se tako, kot bi se odzival naš najbolj pristni jaz. Absolutno se odzivamo tudi z naše bolečine, razočaran, pa mogoče včasih tudi vere v to, da bo vse lepo. Ok, sigurno so te stvari in ti odzivi obarvani z malo več kot z nekimi prvinskimi nagoni. Absolutno. Ampak v naslednjem letu, če se bo kaj pokazalo, se bo pokazalo, kdo smo. Na ravni človeštva in na ravni posameznika. Zaključujemo 9-letni cikel. Zaključujemo zelo dolgo obdobje izzivov takšnih in drugačnih. Za seboj imamo najbolj karmično leto tisočletja. Za seboj imamo tudi trigger duhovnih energij, ki se je zgodil 2011. In ker spomnite se, kakšen halo je bil o majevskem koncu sveta, ki naj bi se zgodil leta 2012. Vse to je povezano z istim obdobjem. Ne glede na to, boste poslušali numerologijo, astrologijo, zelo intenzivna leta imamo za seboj in zdaj smo prišli v nek finale. Tako da vsi tisti memes, pa vsi tisti slike, ki gledamo po internetu, kako vesoljci gledajo reality show, ki se mu reče Zemlja in da ta sezona je pa res odpičena, nič še niste videli. Tako da, dragi moji, če naj bo kaj vodilo, zdaj za december je to, da prepoznavamo sebe, svoje meje, svoje odzive, svoj steber, da krepimo sebe in da se posvetimo sebi. Zima in to obdobje je namenjeno počitku. Mi ga sicer takrat ponavadi najbolj žuramo, tako da dajmo se zmeniti za neko srednjo pot, dajmo najti nek način, kako po temu, ko pridete žura domov, se razstrupite, naredite nekaj dobrega za telo. Jasmina iz Klepeta ob kavi mi je dala misliti, ona je rekla, da je šla lansko leto za 3 dni v tišino, v temo in tišino in da si je bila za te 3 dni ful hvaležna decembra in da bo to leto spet naredila. Dajmo vsaj malo omiliti vse te dražljaje okoli sebe, kajti zagotavljam vam, da jih bo drugo leto še več. In če se jih ne bomo mi in naša mladina, ki se je v to stvarstvo, v to, bom rekla, okolje rodila, z mobitelom praktično v rokah, naučili to nekako obvladovati, nam ne bo lahko. Jaz sem dinozaver, jaz sem iz onih starih, dobrih cajtov, ko je bil telefon na špagi, kakšen internet. To še VHS kaset ni bilo. To si bil cel srečen, če je bilo kaj pametnega po televiziji, kjer mislim, da je bilo, pa ne vem, če bo 10 programov, no. Tako da drugače mogoče te stvari dojemam, pa imam tudi skozi mobitel pri sebi, bom rekla, preveč, a ne. Kaj šele mladina, ki je rojena v iPade, iPode, tablice, itd. Sem dinozaver, ne poznam vseh izrazov.
Mogoče bi to razložil tudi marsikaj v zvezi z mojo spletno stranjo, kaj pa ve. Kakorkoli. Najdimo oazo miru, stebra in svojega lastnega svetega prostora, karkoli to za nas je. Takrat, ko smo v kritičnem trenutku, nam je še kako koristno znati sebe umiriti, pomiriti in vrniti nazaj v center sebe. Pa naj gre za to, da nas je nekdo na cesti izsilil in bi mu zdaj zavil vrat, avto razbil in tako naprej. Ali ne gre za to, da se je, ne vem, na fursu nekdo zmotil in vam je ful preveč dohodnine računal. Ni važno. Ko smo mirni, se odzivamo bolj pravilno. Tako da, dragi moji, naj bo to ena taka lepa popotnica za december. Najdimo svoj mir v vsemu temu živžavu in potem mi izbirajmo, kateremu žuru se bomo pridružili in katerega bomo pa mogoče spustili. In žurom mislim vse neke stresne situacije, v katere se včasih malo zapnemo in ko smo preutrujeni, ko smo mogoče malo bolj ranljivi, občutljivi, razdražljivi, sigurno zapnemo, po domače povedamo, veliko prej in za veliko večjo traparijo ali lepše rečeno malenkost, ki res ni pomembna, kot bi sicer. Tako da, dragi moji, jaz se vam lepo zahvaljujem za vašo družbo celotnega leta. V prihajajočih oddajah bom naredila ena napoved za 2025 je že, v kateri si lahko izračunate, v katero leto greste vi. To je pravzaprav to, kar dobite v osebnem vodniku, 69 strani napovedi za vas, se pravi na splošno napoved za svet, za posameznika, za Slovenijo, potem pa preglednica najboljših datumov, preglednica vaših mesecev, vsak mesec posebej in vsak mesec posebej ima zdaj vsaj 2 strani vprašanj, nalog, vaj, ful dobra meditacija je še zraven in tako naprej. Se pravi, pravzaprav svoje osebno leto lahko zračunate, na kratko prisluhnete, kaj prinaša že. V prihajajočih oddajah bom naredila najbolj kratko možno napoved, za tiste, ki se nam vedno mudi, in potem še bolj poglobljena napoved. In jaz bom ob koncu rekla, letošnje leto je bilo zanimivo, je bilo za marsikoga naporno. Jaz upam, da bomo znali potegniti ven najlepše nauke, pa najlepše iz letošnjega leta in to prenesti seboj v naslednje leto in potem oblikovati sebe v boljšo osebo, kot smo bili včeraj, kot smo bili kadarkoli. In jaz predvsem upam, da se bomo nehali primerjati z drugimi, ker če se primerjamo z ljudmi, ki so v Gazi, mislim, da nimamo enega problema na svetu. Ok, zdaj pa to, kar ste verjetno čakali, preglednica napovedi za december od 1 do 9. Zračunamo število življenjske poti tako, da seštejemo svoj rojstni datum do ene same cifre, seštevamo toliko cata, da dobimo eno cifrico in kar pa ima. Enkice. Torej, drage moje enke, burna, močna energija se vam obeta, ki pa bo v določenih trenutkih malo preveč impulzivna, ki bo v določenih situacijah odreagirala prehitro. Na vas v tem mesecu absolutno vpliva tudi število 3, ki pa nekako našo domišljijo prebudi, kar pomeni za novoletna presenečenja, za lepe stvari, za druženje, za to, da izrazite nekomu ljubezen, naklonjenost, hvaležnost in tako naprej. Izvrstno obdobje, po drugi strani pa tudi ugodno obdobje za to, da naredite slona z muhe, dramo tam, kjer je, ni se prav, da lahko malo bolj dramatično, malo bolj, tako bom rekla, zapaplicirate dogodivščine. Tako da dajte usmerjati svojo energijo, svojo domišljijo v pozitivni smeri, v temu, da pričarate nekaj lepega. Če vam kdo na živc stopi, kot sem prej rekla, se potrudite skozi eno oko noter, skozi drugo ven in se ne odzivati mogoče preveč burno ali pa preveč močno na neke stvari, ki pa res mogoče niso ful pomembne in si jih mogoče čez kakšen mesec že več ne boste spomnili, razen če boste dopustili, da vam nekdo veliko energije odvzame zaradi nečesa, kar vam je rekel ali naredil. Sicer pa lep mesec, srečo vam prinaša letošnji december, se pravi čim več želja pisati božičku, pa potem mogoče se še malo posedeti s temi željami in napisati prav plan akcije, kako jih boste dosegli, kdo vam pri temu lahko pomaga, kako vam lahko pri temu pomaga in predvsem ne pozabiti, drage moje enke, da življenje je lepo in da še ogromno lepega vas čaka in da tudi vi, drage enkice, drage moje, prinašate veliko lepega v življenje ljudi, ki vas obdajajo. Število življenjske poti 2. Drage moje dvojkice, velikokrat postavljate druge na prvo mesto, velikokrat se trudite, da bo drugim lepo.
No, kdaj ste se nazadnje potrudili, da bo vam lepo? Spravi, mesec december bo za vas obdobje, v katerem je prav, da se posvetite res tistim glavnim temeljnim gradnikom svojega življenja. Se pravi, zdravje, dom, počutje, kako imate strukturiran svoj vsakdanjik, koliko vaše rutine, koliko dnevnega procesa dejansko je namenjenega vam, koliko ga namenjate drugim. Koliko vas pravzaprav podrejate, dvojkice se veste, vi se učite razlikovati med podrejanjem in prilagajanjem, se pravi, pred vas bo mesec december postavil ravno ta izziv. Ali sploh znate za sebe zahtevati tisti minimum, bom rekla, spoštovanja, pozornosti, naklonjenosti? Je res, da so prazniki včasih potem lahko malo bolj boleči, ko se mi ful potrudimo, pa z druge strani mogoče nimamo občutka, da smo določenim osebam enako pomembni. Bom pa takole rekla, dvojkice, a ni bolje vedeti, komu ste prioriteta in komu ne? In a ni to pomemben podatek pravzaprav za vas, da mogoče, ne mi zameriti, v določenih situacijah, tako kot mi vsi, se zdi, da skoraj da moledujemo za to, da je nekdo do nas prijazen, da nam nameni lepo besedo in potem malo računamo na praznike, da bo malo več druženja, pa smo včasih vseeno razočarani. Je že res, da je včasih bolje, da smo sami kot v slabi družbi, kajti nikoli se ne počutimo tako zelo sami kot takrat, ko smo v nekem prijateljstvu, v partnerstvu, v nekem sodelovanju z nekom, ki mu v resnici ni mar za nas, pa nam neke lepe besede govori samo takrat, ko jim voda v grlo teče, iz teh besed pa dejanj potem v resnici ni. Tako da, drage moje dvojke, mogoče bo malo naporen tale december, ampak bo pa nagradil, če boste znali pravilno mejo potegniti. Trojkice, drage trojkice, no, za vas velja podobno kot dvojkice. Po eni strani bo potrebno potegniti mejo, po drugi strani pa vas vprašam, ali znate sprejemati za sebe dobro. Če bi napisali pismo Dedku Mrazu in bi prišel Dedek Mraz in bi rekel, evo, tlele imaš vse, kar si napisal oziroma napisala, kakšni bi bili vaši občutki? Bi bili veseli? Ok, super, ampak ali v resnici znate sprejemati in v temu uživati? Ker se velikokrat zgodi to, da se pravzaprav uspeha bojimo, da imamo zadržke pred uspehom, ker nam je to nepoznano, da imamo zadržke ali pa kar nek malo obrambni mehanizem pred nečim lepim, zato ker smo bili prizadeti. Se pravi, raziskujte, kateri vaši notranji mehanizmi so previdni in mogoče malo odrivajo lepe stvari in potem je včasih lažje ali pa se malo bolj varno druge razveseljevati, drugim pričarati nasmeh na obrazu, pa sebe dati na stranski tir, kajti to je varno. Včasih se nam zdi, da se moramo potruditi, da se bomo zaslužili nekaj lepega. In trojkice, drage moje, če ima pa kdo bojno domišljijo, ste pa to vi. Jaz verjamem, da včasih lahko kar bruha iz vas, tako da dajte pravzaprav zdaj med prazniki možnost, da se izrazi, ampak tudi na način, da ste vi prijazni do sebe, da ste vi svoj najboljši prijatelj, največji oboževalec, da sami sebe pohvalite, da ste sami sebi coach, da ste sami sebi kar reče, ej, imaš to, dajmo, dvigam cilje, dvigam standarde, se veste kaj, vse to, kar ni v redu. Bodite sami sebi tisti, ki vam daje pogum za tiste korake, za tiste odločitve, ki mogoče niso najbolj enostavne in boste videli, kako zelo se bo energija spremenila. Število življenjske poti 4. Drage štirke, ja, december bo zanimiv, december bo šel v globine, šel bo v vašo podzavest, šel bo v vsa ta prepričanja, ki morda vas malo omejujejo in vse tista prepričanja, ki pa mogoče več ne sodijo v tukaj in zdaj. Prej sem se pošalila, jaz sem dinozaver, kakšen VHS, še tega ni bilo, kakšen YouTube, a ne. Včasih v sebi nosimo neka prepričanja, neka načela, neka merila, neka standarde, ki izvirajo iz unga dinozavrskega časa. Se pravi, iz včasih. Tudi mogoče včasih iz časa naših staršev, tolikokrat smo te isto slišali, da smo se kar pustili prepričati, da je to naša resnica in naše doživljanje. In tukaj vas bo pa zdaj december lovil. Kaj je v resnici vaše prepričanje, vaše doživljanje, vaš odziv in kaj ste naučeni. In mnogi pravijo, da smo vsega v življenju naučeni, da nas tako radostne izkušnje kot boleče naučijo se odzivati. In zdaj v nekaterih kulturah smrt slavijo in to interpretirajo kot konec trpljenja in so veseli. V nekaterih kulturah prinesejo bele rože na pogreb, v nekaterih črne. Nekje nič.
Se pravi, različni smo si, hočem povedati, in tekom zgodovine smo verjeli marsikaj. Na celem svetu je toliko različnih prepričanj, načinov življenj. Ne trdim, da je en boljši ali bolj prav kot drugi, ampak trdim pa, da velik del stvari, kako jih mi doživljamo in občutimo, je definitivno naučenih. Tako da, drage moje štirke, če ste se v svojem življenju naučili funkcionirati na tak in tak način in je pravzaprav rutina in poznano postalo tisto, kar je varno, potem nimate problema. Samo pomeni, da morate dovolj truda, časa, vztrajnosti in ponavljanja nekako vklopiti v tisto, kar si želite priključiti v svoje življenje. Se pravi, kaj je tisto, kar je zastarelo, kaj je tisto, kar več ne velja, kar pač več ne uporabljamo, disket verjetno tudi več ne nosimo samo, kje mogoče je treba neke stvari enostavno dodelati in malo upgradati. To bo naloga za december. Število življenjske poti 5, drage moje petice. Zanimiv mesec, zelo zanimiv mesec. Predvsem vas bo malo žiguncali, malo boste že prišli na energije leta 2025, ki bodo vam mogoče lažje obvladljive v smislu te konfuznosti in v smislu tega, da se stvari, prihaja mi beseda na misel divje, malo bolj živahne, malo bolj dinamične. Ta del vam bo cool. Se pravi, december bo že nekako odprl vrata energijam, ki prinašajo več priložnosti na zelo nenavaden način. Se pravi, december bo za vas čas podjetnosti. Tako da, drage petke, vi ekselirate v temu, da ne vztrajate predolgo časa tam, kjer ni rezultatov. Vsaj načeloma temu tako velja. Torej, drage moje petke, vklopite to sposobnost. Tudi če imate 5 osebnih števil, imamo recimo, da imate vse ostale števila taka, da so zelo trmasta, zelo prizemljena, zelo vztrajna, zelo racionalna. Tudi če je vse v vas v tem trenutku obrnjeno tako, da bi reklo, joj, ne želim novega, dajte se decembra ozirati po tistih poteh, po tistih priložnostih, ki vam prinašajo rezultate, in opustite vse tisto, kar ne deluje. Se pravi, marsikdo potem vam včasih v življenju reče, ja, ne vztrajaš, pa se ne potrudiš dosti, ok, pustimo zdaj te očitke. Včasih v življenju resnično se mi zdi, da je velika modrost znati tudi spustiti in predvsem odnehati. Tako da nekako vaša domača naloga ni tako zelo odnehati, ampak je pravzaprav pričeti s tistim, kar bo to, s čimer boste prenehali, nadomestili. Ker se velikokrat pojavi tudi, ko nehamo kaditi, ljudje začnejo jesti, ker seveda kajenje nekako umiri naš apetit, ne vejo, kaj bi z rokami. Tako da predvidite, kaj bo tisto, kar se bo pojavilo, če boste rekli, zdaj pa hočem malo zdravo živeti, zdaj pa hočem se malo več gibati, zdaj pa hočem iti v Indijo, Kormandijo, se pravi, kaj za to rabim, kako se lahko na to najbolje pripravim. To bo bistvo meseca decembra. Drage moje šestice, se pravi, december bo za vas čas zdravljenja vašega srčka in pa sprejemanja dobrega. Tako da podobno kot tudi druge, tudi vas sprašujem, ali resnično ste odprti sprejemanju lepega. Ali je še vedno na prvem mestu to, da želite poskrbeti za druge, ali je še vedno na prvem mestu to, ta energija nege, ta energija skrbnosti, sočutja. Super je, da ste takšni. Če bi bilo več ljudi takih, bi bil svet zelo drugačen. Ampak druga plat tega, vsekakor, da lahko uravnovesimo energijo dajanja, pa energijo sprejemanja. In včasih sprejmemo malo preveč slabega v svoj življenje, včasih sami malo zakompliciramo, včasih smo imeli slabe izkušnje, pol kar malo pričakujemo, kje bo kaj narobe, in včasih celo do te mere, da sabotiramo stvari. Se pravi, drage moje šestice, naj bo december čas, v katerem enostavno greste v sebe, vprašate sebe končno enkrat iskreno, česa si želite. In to mislim popolnoma resno. Ni odgovorov, ki so nemogoči, ni odgovorov, ki so napačni. Če boste rekli, joj, želim si, da bi Jason Momoa prišel in bi me vrgel na posteljo, ok, nič ni narobe s tem. Včasih si pozabimo sploh dati svobodo, izraziti, kaj je tisto, kar bi nas v danem trenutku mogoče malo razveselilo, popestrilo naš vsakdanjik. In potem, ko imamo to nekako izluščeno ven, če ni Jason Momoa na voljo, si bojda kdo drug. Moram me žikati. Torej, drage moje šestke, december bo tudi malo bolj romantičen čas, bo pa absolutno postavil na preizkušnje, pa se moramo opozoriti, pa tudi dolgoletne odnose, ki mogoče malo škripajo. Tako da po eni strani boste mogoče imeli resnično totalno strasten december, po drugi strani pa verjetno v določenih odnosih bo tudi malo bolj grenkih trenutkov zraven. Ampak ne prevladajo tisti ta dobri, jaz navijam za Jasona Momoa.
Število življenjske poti 7. Drage sedmice, zanimiv mesec v smislu prepoznavanja novega, zanimiv mesec v smislu postavljanja vas samih na nove poti. Se pravi, govorimo o času, ko se boste odločali za konkreten korak naprej, ki bo po vsej verjetnosti vodil k več neodvisnosti ali vsaj občutku, da imate več avtonomnosti. Včasih tudi, ko gremo v trgovino, pa ne dobimo tistega, kar bi radi, pa neki približek tega vzamemo ponovadi in tako pa nismo s tem zadovoljni, ampak ok, če zdaj govorimo o neki naši najljubši znamki masla ali pa drugi najljubši znamki masla, ali pa če govorimo recimo o izbiri partnerja, poslovnega sodelovanja in tako naprej, je razlika. Se pravi, v mesecu decembru dajte biti resnično kritični tudi do drugih ljudi, bodite kritični do tistih odnosov, ki so najbolj ključni v vašem življenju in bodite kritični do tistega, kar ste najbolj navajeni. Ponavadi je tisto, česar smo navajeni, nam je seveda poznano in nam daje občutek varnosti in se nam zdi, da kar brez tega ne gre. Se pravi, december bo preizkušal točno te meje. Kaj je tisto, kar vi menite, da potrebujete, da ste samozadostni, da ste samostojni, da ste suvereni v tem, kar počnete? Kdo vas morda od vaših najbližjih, mogoče tudi nenamerno, spodkopava točno pri temu, kdaj sami sebi mečete polena pred noge, zakaj to počnete, kako se lahko temu izognete. Se pravi, december bo po eni strani mesec, kar bom rekel, duhovne rasti in osebnostnih odločitev, ki pa bodo definitivno prinesli nove poti oziroma vsaj drugačen način razmišljanja. Se pravi, če naj bi kdo postavljal cilje že zdaj decembra, drage moje sedemke, ste to vi in postavljajte cilje tako, da boste vi tisti, ki ste samostojni in vi tisti, ki ste v točki moči, ne glede na dejansko trenutno stanje. Število življenjske poti 8. Nekaj podobnega velja tudi za vas. Postavljajte svoje meje, postavljajte pričakovanja višje. Osmice ste zelo podjetne, osmice znate biti zelo dobro organizirane, učinkovite. Letošnje leto za vas je prineslo absolutno ogromno izzivov, lastne vrednosti, lastne dragocenosti, kako vi sebe ocenjujete, a ste sposobni, a ste suvereni, a ste avtoriteta tega, kar počnete, kako vrednotite, kam pozicionirate druge ljudi. Za nekoga so bila bom rekla, ti težki trenutki na področju posla, za nekoga na področju osebnih odnosov, odnosa do sebe, ampak definitivno, drage moje osmice, dvomim, da je bilo komorkoli izmed nas, jaz sem tudi 8, dolgčas leto. Se pravi, naporno leto, ki pa bo v decembru prineslo pravzaprav vprašanje, kaj ja, pa kaj ne. Katera skrajnost je bila tista, v kateri ste mogoče neke svoje sposobnosti drugače spoznavali, katera skrajnost je bila tista, kjer sebe sploh niste živeli, kjer mogoče sebe sploh niste zaznavali, kjer mogoče druge osebe sploh niste zaznavali. Se pravi, pravzaprav december bo rekel, ok, ti si zdaj pepelka, tukaj imaš zdaj ogromno skledo, iz katere ven izberi, kaj je tisto, kar je kvalitetno. In v življenju imamo velikokrat pravzaprav takšne izzive, ko moramo mi izbrati, kaj je tisto, kar mi menimo, da je kvalitetno, in velikokrat se zadovoljimo s premalo. Velikokrat dajemo mi mnogo več, kot sprejemamo, velikokrat od sebe zahtevamo mnogo več kot od drugih in se pravi, zdaj v smislu govori tudi o balansiranju duhovnih in materialnih sfer, se pravi tudi, če govorimo o neki duhovni sferi, kjer mogoče veliko dajemo, pa potem slabše prejemamo na materialnem nivoju, tudi to včasih treba znati zbalansirati in to včasih pravzaprav sploh ni lahko. Tako da, drage moje osemke, raziskujte, kje vam energija odteka, čemu mogoče dajete preveč veljave in kje pravzaprav v vsemu temu ste pa pravzaprav res vi. In še število življenjske poti 9, drage moje devetke, malo bolj radosten mesec se vam obeta, malo bolj otročje, otroško, praznično barvan mesec. Zdaj se bo zdelo, da se boste imeli sam vi fajn, ampak načeloma stopate v obdobje, ko bi se prebudil vaš notranji otrok, lahko. Sicer tudi mogoče nekaj nesigurnosti z otroštvom, ampak jaz mislim, da zelo malo. Za vas bo naslednje leto tisto, ki bo nekako pritegnilo ven vse tiste točke, kjer ste mogoče še malo šibki, še malo ranljivi, tako kot mi vsi imamo še bolečinska jedra, vsi imamo še triggerje. Se pravi, za vas je pomembno, da decembra izluščite iz svojih doživljanj, iz svojih občutkov
zaznave in neke uvide in bom rekla neke smernice, kako naprej v življenju. Kaj je tisto, kar vas osrečuje, kaj je tisto, zaradi česar ste tako veseli, da bi šli kar skakati po lužah in vam kar daje zagon. Jaz sem v pravici povedala, jaz grem jutri plavati v toplice, roko grem razgibavati in sem tako vesela, da sem danes vse 5krat hitrejše se mi zdi naredila z levo roko, ko z desno ne morem, ampak mi je kar malo zagona, da se bo poleg tega, da seveda en dan manj časa bom imela za vse, kar imam še za narediti, tako da absolutno se moram danes bolj potruditi. Ampak a veste, kako se včasih zgodi, tako kot otrok, računamo, da bomo dobili to in potem se bo zgodilo to in december je sploh tak mesec, ko pride božiček, se veselimo lepih trenutkov in jaz mislim, da se boste tudi vi v tem mesecu malo bolj radostili življenje in tukaj boste zelo pozorni, kaj je tisto, česar se veselite in kaj je tisto, česar mogoče zdaj tudi mogoče pa ne. Sej verjetno, ko smo mladi, pa gremo žurat, nam je to ful top, pa tam pa 80-ih ne vem, če nam še zmeri paše se gužvat, v Hali Tivoli v prvi vrsti, kaj pa vem. Tako da dajte malo updatati svoj seznam želja, malo updatati, kaj je tisto, zaradi česar pa skačete v lužah od veselja, kaj je tisto, kar pravzaprav, drage moje devetke, ste vi, kdo ste vi? In to nekako velja za vse nas. December nam bo zelo pokazal nazaj z določenimi dogodki in ogledali, kaj smo, kdo nismo, zakaj nismo. Veliko razodeti nam prinaša in jaz predvsem upam, da nam bo vsem uspelo zapreti vrata temu letu in se potem obrniti naprej in mnogo bolj odločno ali pa usmerjeno zakorakati v leto 2025. Tako da kako se na to kar čim bolj pripraviti, je pa tudi že posnetev oddaja, prejšnji teden sem jo delila, kako kar najbolj izkoristiti zadnje dneve, da zemljimo to našo energijo, da smo bolj odločni. Podobne stvari, kot sem zdaj govorila, verjamem, da sem tudi tam povedala, ker sem govorila o teh zadnjih iztekajočih se dnevih. Tako da jaz vas vabim k ogledu, pošiljam vam en velik objemček in se vidimo drug teden.